Danes v Pomurskem dnevniku. Višje cene pšenice. Golob na obisku v Bruslju. Sočna vilica. Nogometna akademija. Vreme, jutri bo sončno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. V zadnjih mesecih smo priča enormnim podražitvam, skoraj da na vseh področjih. Nič drugače ni tudi pri ceni pšenice, ki bo po pričakovanjih lahko letos v primerjavi z lanskim letom tudi do dvakrat dražja. To pa bo posledično vplivalo tudi na višje cene kruha, ki jih bomo primorani plačati kupci. Kmet Franc Kričan je letos zelo zadovoljen s svojo pšenico. Na njivah pričakuje kar od 5 do 6 ton pšenice na hektar. Ja, gleda, lepi glasi so, nekaj zdravi so, zaščita je bila dobra. Kljub dobremu zorenju in zdravi pšenici pa je zaskrbljen. Zaradi občutno višjih stroškov pridelave bi namreč kmetje letos pšenico morali prodajati po višji ceni. In sicer vsaj od 350 pa do 400 evrov na tono pšenice, medtem ko so jo lani prodajali za okrog 200 evrov. Vemo, da so se umetna gnojila podražila, da se energija podražila, da so se zaščitna sredstva podražila in približno v tej smeri se bo tudi letošnja cena pšenice formirala. Kot poudari direktor enega največjih kupcev pšenice pri nas, pa višja cena pšenice posledično pomeni tudi dražji kruh. Močno so se namreč podražili tudi drugi stroški v pekovskem podjetju Mlinopek. Cene bodo sigurno višje, ker osnova je precej višja, to so umetna gnojila, semena so bila dražja, energija je draga, dobro, plin v tem primeru ne vpliva, ampak naftni derivati absolutno in lahko pričakujemo precejšnje pomike. Ob tem bi lahko letošnjo sezono pšenice tudi primanjkovalo. V ukrajinskih skladiščih je namreč obstalo kar nekaj milijonov ton pšenice, ki je morda ne bo mogoče dobiti. Če se nam zgodi ta scenarij, da bo ta pšenica prišla na trg, se lahko zgodi, da bodo cene enake lansko letnim. Če se seveda to ne bo zgodilo, potem bo ostala cena takša kot je ali pa še mogoče kaj višja. Zadruge in drugi odkupovalci pšenice za zdaj ne razkrivajo, koliko so pripravljeni plačati za pšenico. Ceno bodo določili tudi na podlagi borzne vrednosti pšenice. Kaj ti iz dneva dan se situacija spreminja in za teden dva, okrog 5. julija, prej se žetva ne bo začela, se bo bolj, bolj znano, kakšne so cene pšenice. Skoraj zagotovo pa bodo cene vsaj dvakrat više, kot so bile lanske. Lansko letna poprečna cena je bila okrog 195 evrov, najnižja 100 C je bila 175 in najvišja A plus je bila 210, kar je bilo približno za 15% izpod normalne cene. Brez občutno višjih cen v primerjavi z lanskimi bodo kmetje letošnjo pšenico namreč prodali za izgubo. Bo najverjetneje šlo za noht našim kmetom. Vseeno so zdaj ob teh podražitvah energentov in pa samih mineralnih gnojil imeli izredno visoke stroške z pridelavo in če se seveda zniža na lansko letno raven odkupna cena, potem bodo kmetje delali z izgubo. Pšenica bo na poljih zorela še vsaj 2 tedna. Začetek žetve kmetje pričakujejo prvi teden v juliju. Predsednik vlade Robert Golob je včeraj in danes opravil svoj prvi obisk v Bruslju. Najprej se je srečal s predsednico Evropske komisije Ursulo von der Leyen, nato pa še s predsednikom Evropskega sveta. O čem je tekel pogovor? Golob je po srečanju z Ursulo von der Leyen povedal, da bo Slovenija za prvo izplačilo iz Evropskega sklada za okrevanje po pandemiji zaprosila do konca tega meseca. Nacionalni načrt za okrevanje in odpornost pa bo v smeri večje digitalizacije in zelenih investicij spreminjala pozneje, je Golob še povedal v Bruslju. Predsednik vlade je nato obisk v Bruslju sklenil s srečanjem s predsednikom Evropskega sveta. V ospredju pogovorov so bile priprave na vrh Evropske unije konec prihodnjega tedna, na katerem bo govora predvsem o Ukrajini.
Golob se je v Bruslju na to še srečal s predstavniki politične skupine liberalcev v Evropskem parlamentu. Na slovenski ulici je tudi danes zadišalo po slastnih burgerjih, langošu in palačinkah. Vrsti se namreč tretji izmed dogodkov letošnje sezone Sočne vilice. Je pa današnji ulični kulinariki nekoliko zagodal dež, ki je odgnal nekatere obiskovalce. Številni obiskovalci so tudi danes prišli poskusiti raznoliko ponudbo lokalne hrane in pijače v središče mesta. Obiskovalcem so na voljo gurmanski burgeri in sendviči, puhaste palačinke, langaš, sladoled ter ostale dobrote. Danes imamo burgere, bacon cheese, bacon, tom cheese, minutni steak sendviče, se pravi z rozbifom, pa z svinjskim korejom, pa tako špansi sos not, pa šalata. Pa če najbolje prodaja? Trenutno najbolje sendviče z rozbifom. Seveda pa ne manjka tudi žlahtnega piva, osvežilne limonade in raznovrstnega vina. Od suhih do sladkih, na primer Sauvignon, rozé je suho, potem imamo pa sladek rumeni muškat, ki je prejel zlato medaljo v Radgoni, in pa traminec izbor, eno posebno trgatev. Imamo Helesa, se pravi najbolj navadno pivo oziroma lager, potem pale ale, potem dve specialki, cold IPA in pa eno kislo pivo s soljo. Ter pa sadno malinino pivo, ki je tudi kislo, lola. Kljub raznoliki kulinarični ponudbi pa je današnjo sočno vilico nekoliko zagrenil dež, ki je odgnal številne obiskovalce. K sreči se je na to nevihta hitro končala in so se lahko obiskovalci ponovno zbrali na slovenski ulici, ponudniki pa so upali, da bo v popoldanskih urah ponovno boljša obiskanost. Ja, vipam ga po toj nevihti, da je tako bi videlo eti za pultom, kako je zdaj nevihta bi videlo. Zdaj se je na hitro vlilo, pa je pač katastrofa. Zaenkrat upamo, da bo sonce, pa da bo malo boljše. Za dobro voljo, sproščeno vzdušje in popestritev kulinaričnega dogodka tokrat skrbita glasbena gosta Jani Pearl in Martin Martis. Sočno vilico lahko obiščete še do 20. ure. Občinski svetniki občine Lendava so na tokratni seji zavrnili predlog lendavskega nogometnega društva o podaljšanju uporabe akademije v športne namene. Kaj bo trovalo to vrstni odločitvi in kaj bo to pomenilo za nogometno društvo Lendava? Občina Lendava je kot lastnica zemljišča leta 2018 podelila brezplačno stavbno pravico za namen gradnje športne infrastrukture v korist imetnika stavbne pravice nogometnega društva Lendava za naslednjih 20 let. Na tokratni občinski seji pa so svetniki občine Lendava ponovno odločali o tem, ali bodo nogometnemu društvu Lendava po izteku trenutne pogodbo podaljšali še za vsaj 30 let. Po odločanju so prišli do sklepa, da ta predlog zavrnejo in se tako nogometnemu društvu Lendava pogodba za uporabo nogometne akademije po izteku ne podaljša. Zakaj so se naposled tako odločili? Kot so pojasnili svetniki, jih večina meni, da to ne bi bilo pošteno do bodočih generacij, saj bi jih sklep glede uporabe zemljišča vezal še za nadaljnja 30 letja. V svoji vlogi je nato nogometno društvo Lendava podalo obrazložitev, da potrebna sredstva za investicijo nogometne akademije zagotavlja tudi Madžarska, zato se lahko v primeru, da se aktualnega sklepa ne sprejme, zgodi, da omenjeni madžarski sklad ustavi financiranje ter se naložba prekine. Kaj se bo torej zgodilo z nogometno akademijo, za zdaj še ni znano. Letos lokalna pomurska televizija TV Ideja obeležuje 30 let delovanja. Bogat program iz pokrajine ob Muri se je skrbno hranil v arhivu vsa ta leta. Ta vikend si lahko na naši televiziji tako ogledate dva arhivska posnetka in sicer drugi del filma o Ivanu Jeriču ter predstavitev žetve in mlatve v naših krajih. Drugi del dokumentarnega filma z naslovom Ivan Jerič bo na sporedu že danes ob 18.30. Posnet je bil leta 2005 in govori o vojni duhovniku in predanem zagovorniku slovenskih narodnih interesov ter o tem, da je takrat Prekmurje spet dobilo mesto, ki mu pripada. Zadali so mu štiri strele, dva nad očmi v čelo, dva pod očmi v obraz. Truplo in kolo pa so vrgli v Muro. Spomladi 1945. so že grmeli ruski topovi. Na veliko noč in na velikonočni ponedeljek se je streljanje slišalo vedno bliže. V torek, po veliki noči, so se umikali še zadnji nemški vojaki.
in nekaj dni potem so Nemci kapitulirali in vojne je bilo konec. Tako je Prekmurje spet dobilo mesto, ki mu pripada. Prekmurski človek je dobil svoj materni jezik, svojo domovino, identiteto. Oddajo, v kateri bodo prikazali tradicionalno prireditev 2000 zlatih zrn, ki se je odvijala v Babincih, pa si lahko pogledate ob 21.45. Tako so ženice, članice in člani Babinskega turističnega društva simbolično, ročno, tako kot nekoč, poželi za novo tisočletje 2000 posejanih zrn pšenice. S petjem so jih spodbujali člani folklorne skupine Društva upokojencev iz Ljutomera. Ponovitve filmov sledijo še v soboto ob 17.15 in 21.45 ter v nedeljo ob 13.30 in 19. uri. Javno podjetje Komunala Murska Sobota je pred časom odkupilo nekdanje prostore bara Kaja na soboškem pokopališču, za namenom, da bi jih preuredili v prostore pogrebne službe, kje se je zataknilo. Več o tem ter druge zanimive novice pa si lahko preberete na sobotainfo.com. Za konec pa še preverimo, kakšno vreme nas čaka jutri. Danes smo imeli pretežno jasen dan s temperaturami okrog 25 stopinj Celzija. Opoldne smo v Krajinskem parku Goričku namerili 22, v Lendavi 25, v Murski Soboti in Radencih pa 24 stopinj Celzija. Jutri bo sončno. Najnižje jutranje temperature bodo od 11 do 16, na Primorskem do 18, najvišje dnevne pa od 26 do 31 stopinj Celzija. Najnižje jutranje temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru okrog 13, najvišje dnevne pa od 26 do 27 stopinj Celzija. V nedeljo in ponedeljek bo pretežno jasno in vsak dan nekoliko bolj vroče. V ponedeljek popoldne bo v severni Sloveniji možna tudi kakšna vročinska nevihta. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od 13 do 19, čez dan pa od 26 do 33 stopinj Celzija. To smo za vas pripravili v današnjem Pomurskem dnevniku. Več informacij o dogajanju v Pomurju pa najdete na naši spletni strani www.tvideja.si. Ostanite v naši družbi in nasvidenje do jutri.